Ja, lepo pozdravljeni vsi, jaz sem Lučka Bemova, izvršna sekretarka predsedstva Zveze svobodnih sindikatov. Danes bom na tiskovni konferenci na vaše vprašanje odgovarjala samo jaz, ker je predsednik Dušan Semolič in pa kolega Pavle Vrhovec sta na svoji obveznosti, namreč danes je tradicionalno srečanje ob 1. maju na slovensko-hrvaški meji. Skupaj z hrvaškimi sindikati skušamo za to gesto opozoriti na povezovanje v Evropi. Tudi Hrvati so kandidati za članstvo v Evropski uniji. Tema današnje tiskovne konference je Svetovni dan varnosti in zdravja pri delu, 28. april. Moram reči, da se je ta praznik po vsem svetu že kar zelo lepo uveljavil. Lahko rečem, da ga danes obeležujemo že v vseh evropskih državah. To lahko potrdim zaradi tega, ker Zveza svobodnih sindikatov je včlanjena v Evropsko konfederacijo sindikatov in v okviru Evropskega sindikalnega inštituta z sedežem v Bruslju imamo torej mrežo sindikalnih strokovnjakov na področju varnosti in zdravja pri delu, kjer izmenjujemo izkušnje, dobro prakso in seveda tudi informacije o tem, kaj se dogaja v različnih državah in lahko potrdim, da vsa Evropa že obeležuje ta dan. Razvil se je iz mednarodnega sindikalnega dneva žalovanja za umrlimi delavci, ki so v preteklem koledarskem letu umrli zaradi razlogov povezanih z delom, ali zaradi smrtne poškodbe pri delu, ali zaradi poklicne bolezni. No in kot veste, Mednarodna organizacija za delo je tripartitna, tristranska organizacija, kjer ima tretjino sedežev vlada, tretjino sedežev imajo delodajalske organizacije in tretjino sedežev sindikati. In ta Mednarodna organizacija zelo veliko svoje pozornosti kot organizacija dela posveča tudi varnosti in zdravju pri delu. V gradivu, ki smo vam ga pripravili, boste našli tudi spletne strani, na katerih boste lahko si sami poiskali več informacij o tem svetovnem dnevu in o letošnji temi svetovnega dneva varnosti in zdravja pri delu. Mednarodna organizacija za delo se je odločila v letošnjem letu na ta dan opozoriti na pomen sistematičnega upravljanja varnosti in zdravja pri delu pri delodajalcu. Zdaj, če lahko malo poenostavim, kaj to pomeni. Torej, gre za obstoj strokovnih služb varstva pri delu, pa nas rečemo službe varstva pri delu ali pa strokovni delavci za varnost in zdravje pri delu. Tam, kjer obstoja tako sistematično strokovno delo, tam so seveda rezultati bistveno boljši, tam je manj poškodb pri delu in poklicnih bolezni. Mi sindikati, tukaj smo za vas pripravili tudi prevod v slovenščino, izjave zelo pomembnega človeka v Evropi na področju varnosti in zdravja pri delu in to je Laurent Vogel, direktor oddelka za varnost in zdravje pri delu na Sindikalnem Evropskem inštitutu. On je tudi koordinator delovske skupine v Luksemburškem svetovalnem odboru za varnost in zdravje pri delu. To je tripartitni organ na evropski ravni, ki je svetovalno telo Evropske komisije na področju varnosti in zdravja pri delu. Torej pomemben mož. On je ob tem 28. aprilu dal eno izjavo, ki jaz mislim je imenitna, vsaj jaz tako mislim, in sicer opozarja, da je prav gotovo strokovno upravljanje varnosti in zdravja pri delu pomemben element varnosti in zdravja pri delu, vendar enako pomemben pa so tudi delovski predstavniki za varnost in zdravje pri delu. V Evropi vsake nekaj let izvedejo vse evropske ankete, kjer povprašajo po
o tem, kakšne so zdravstvene okvare zaradi dela evropske delavce in seveda, odkar smo v Evropski uniji, sprašujejo tudi slovenske delavce in pokazalo se je, da tam, kjer so izvoljeni delavski predstavniki sveti delavcev, tam je varnost in zdravje pri delu kar precej boljša. Delodajalci imajo ocene tveganja in tudi sistem ukrepov za preprečevanje poškodb in pri delu, poškodb pri delu in poklicnih bolezni. No, toliko sem pravzaprav nekak bolj v uvodu skušala dati neko mednarodno razsežnost tega dneva. Zdaj pa čas, da nekaj povemo o varnosti in zdravju pri delu v Sloveniji. To je pravzaprav glavni namen tega dneva. Taki svetovni dnevi so priložnost za to, da se vsaj enkrat na leto odločimo oceniti stanje, ugotoviti, kaj je dobro, kaj je slabo in seveda povedati tudi, kaj je treba popraviti. No, tradicionalno na ta dan zaprosimo za uradne podatke o številu smrtnih poškodb pri delu. V preteklem koledarskem letu pripravili smo za vas tudi odgovor, pisni odgovor Slovenskega inšpektorata za delo. Podpisan je še nekdani glavni inšpektor Borut Brezovar, vendar gre za zelo zanimivo poročilo. V koledarskem letu 2010 je bilo v Sloveniji 22 smrtnih poškodb pri delu. Gre za številko, ki je pravzaprav značilna, kakšen smrtni primer več ali manj v posameznih koledarskih letih. Tisto, kar je pravzaprav najbolj zanimivo, pa je analiza, zakaj, kdo se je smrtno poškodoval in seveda iz tega lahko sklepamo tudi na določene zakonitosti. Tisto, kar je pomembno, je, da te številke kažejo, da je do smrtnih nezgod prihajalo zlasti, kadar se je delo opravljalo izven delovišča delodajalca. To se pravi, da so bili delavci poslani na neko zunanje delovišče, kjer je manj možno sistematično zagotoviti varno delo. Druga stvar, ki je zelo pomembna, je, kdo so bili delavci, ki so se smrtno poškodovali. Bili so samo moški, niti ena ženska ni med smrtno poškodovanimi, kar seveda kaže na to, da moški opravljajo bolj tvegana dela. Kar 10 od teh 22 so smrtne poškodbe v gradbeništvu. Tudi to je značilno, da je torej gradbeništvo tista dejavnost, kjer prihaja do največ poškodb pri delu. Evropska agencija za varnost in zdravje pri delu je opozorila na zanimivo dejstvo, ki smo ga naprimer še lani spregledali, da je večina smrtnih poškodb povezana z vozili, torej transport. Kar pa je pomembno pri nas je, da so čisto vsi, pravzaprav, ki so se smrtno poškodovali ali pridobili slovensko državljanstvo ali pa so bili tujci. To pomeni, da ta kategorija delavcev pri nas v Sloveniji opravlja najbolj tvegana delovna mesta. Vzrok smrtnih poškodb so praviloma padci iz višine ali pa, da na delavca pade nek predmet in ga ubije. Nekaj smrtnih poškodb je bilo tudi zaradi udara električnega toka. Zdaj, vemo, koliko je bilo smrtno poškodovanih. Dolžna sem vam še odgovor na to, koliko je bilo smrti zaradi poklicnih bolezni. No in zelo obžalujem, moram reči, da zelo obžalujem, da bom morala znova ponoviti tisto, kar ponavljam že od leta 1990 dalje. In to je, da kljub obljubam slovenskih politikov še vedno
v letu 2011 nimamo predpisa, ki bi omogočil ugotavljanje poklicnih bolezni. V poročilu inšpektorata za delo boste videli, da je v letu 2010 bila pri inšpektoratu za delo ugotovljena, prijavljena ena sama poklicna bolezen. Ker nimamo nobenih uradnih podatkov, smo bili mi prisiljeni, Zveza svobodnih sindikatov, v preteklih letih prisiljena dati ocene, koliko ljudi je v letu, ki je za nami, umrlo zaradi poklicnih bolezni. Te ocene temeljijo na podlagi metodologije, ki je bila razvita v Mednarodni organizaciji za delo, za sedežem v Ženevi. In ta ocena kaže, da približno 4% mortalitete, slovenske mortalitete lahko pripišemo vzrokom, ki so neposredni vzroki, neposredno povezani z delovnimi razmerami. Se pravi, če štejemo skupaj in smrtne poškodbe pri delu in smrti, ki so posledica poklicnih bolezni, je to 750 smrti na leto. Zdaj, človek se vpraša, zakaj smo razvili tako veliko občutljivost zaradi smrtnih poškodb v prometu. Vse nas skrbi, koliko ljudi se ubije na slovenskih cestah. Takšne občutljivosti pa zlasti naši politiki še niso razvili zaradi umiranja, zaradi poklicnih bolezni. Zdaj, ali je realen podatek, da je v letu 2010 bila v Sloveniji zgolj ena nova poklicna bolezen? To je podatek, uraden podatek inšpektorata za delo. Zaradi tega sem vam pripravila še gradivo, ki je bilo 5. aprila letošnjega leta razdeljeno članom Skupščine Zavoda za zdravstveno zavarovanje kot odgovor na vprašanje člana Skupščine iz delodajalskih klopi v zvezi z sredstvi za, torej 0,53% mora vsak delodajalec na bruto plačo plačati za zdravstveno zavarovanje za poškodbe pri delu in poklicne bolezni. Delodajalca je zanimalo, kako se ta sredstva uporabljajo in v tem odgovoru je tudi zanimiva informacija, ki jo je podala strokovna služba in sicer pravi, v Sloveniji evidentiramo za okoli 15 do 20 krat manj poklicnih bolezni, kot to velja za primerljive države v Evropi. Naprimer, od 3 do 5 primerov na 100 tisoč aktivnih zavarovancev na letni ravni, medtem ko v primerljivih državah 70 novih poklicnih bolezni odkrijejo na 100 tisoč aktivnih zavarovancev. Po mnenju Kliničnega inštituta za medicino dela, prometa in športa po letu 1990 v Sloveniji ni bilo odkritih približno 15 do 20 tisoč poklicnih bolezni. To so poklicne bolezni, ki so nastale zaradi vzrokov, ki so jim bili ljudje izpostavljeni na delovnem mestu. Zdravijo se kot bolezni izven dela, prizna se invalidska upokojitev zaradi bolezni izven dela in na videz socialna varnost teh ljudi ni ogrožena, ampak samo na videz. Tisto, kar nas mora posebej skrbeti, je to, da dejstvo, da se poklicne bolezni ne ugotavljajo, pomeni, da tudi se ne sprejemajo ukrepi za njihovo preprečevanje. In zato bodo jutri zboleli in morda celo umrli, danes še zdravi delavci, po nepotrebnem. Jaz se bom spomnila, oktobra 2008 so bile zadnje državnozborske volitve, jaz sem takrat zelo optimistična, ker so čisto vse politične stranke, ki so takrat sodelovale v predvolilnih kampanjah, obljubljale, da ko pridejo na oblast, bodo uredile nove predpise v zvezi z poklicnimi boleznimi. Torej, tretje leto po volitvah se to še ni zgodilo.
Vse, kar lahko ugotovimo, je, da je 22. decembra lani Ministrstvo za delo na seji ekonomsko-socialnega sveta socialnim partnerjem predstavilo novelo novega zakona o varnosti in zdravju pri delu, v katerem piše med drugim tudi to, da v bodoče odgovornost za predpise o poklicnih boleznih ne bo več na ministru za delo, ampak se bo ta odgovornost prenesla na ministra za zdravje. Ta zakon je v tem trenutku v postopku sprejemanja, najprej na vladi, potem v državnem zboru, z malo sreče bo letos sprejet in potem lahko držimo pesti, da se bo končno ta minister za zdravje, ki ga imamo zdaj, ki je pokazal neko občutljivost tudi za poklicne bolezni, končno premaknil z mrtve točke in sprejel drugačne predpise, ki bodo končno omogočile, da bomo nehali pod preprogo pometati poklicne bolezni in se pretvarjati, da jih samo v Sloveniji na tem planetu ni. To je škandal brez primere. Jaz vam lahko povem, da smo decembra 2008 demonstrirali, ali so prej 2007, demonstrirali ob svetovnem dnevu človekovih pravic pred državnim zborom in opozarjali, da so kršene človekove pravice vseh delavcev, ki so zboleli zaradi poklicnih bolezni, ker se jim te ne priznajo, zaradi tega so prikrajšani v primeru bolniške odsotnosti, v primeru invalidske upokojitve. Ne vemo, koliko jih je umrlo, vsi se lahko pretvarjamo, da jih samo v Sloveniji ni. Jaz vam lahko povem, da ko v Evropi, in jaz to lahko rečem, zaradi tega, ker res hodim, ker sem tudi članica Luksemburškega odbora za varnost in zdravje pri delu, ki sem ga prej omenila, da je svetovalno telo Evropske komisije, ko drugim Evropejcem povemo, koliko poklicnih bolezni je bilo v koledarskem letu v Sloveniji odkrito, bruhnejo v smeh. Da se to dogaja, mi je potrdil tudi glavni inšpektor za delo, ki je enak odziv doživel v sliku, to je v odboru, tudi po svetovalnem telesu Evropske komisije, odboru glavnih inšpektorjev za delo v Evropi. Zdaj, čisto na koncu, ne, sem vas najbolj že preveč časa zadržala, bom rekla samo še eno stvar. Čez približno dober mesec bo referendum o pokojninski reformi. Pokojninska reforma je nekaj, kar tudi mi v Zvezi svobodnih sindikatov priznavamo, je nujno potrebna. Cilj tokratne pokojninske reforme je dvig minimalne upokojitvene starosti, po možnosti na 65 let. Pri tem se zgledujemo v Sloveniji po nordijskih državah in drugih razvitih državah, ki imajo 65, ponekod že 67 let starosti kot tisto zakonsko upokojitveno starost, čeprav se v resnici dejansko na podlagi dodatnih predčasnih pokojninskih zavarovanj upokojujejo že kar precej prej. Ampak poanta je, da je iluzorno razmišljati o dejanskem dvigu upokojitvene starosti, če se pred tem ne izboljša varnost in zdravje pri delu. V zvezi s tem vas bom opozorila na rezultate vse evropske ankete, ki je bila v koledarskem letu 2010 izvedena v vseh državah Evropske unije in v državah kandidatkah, plus v državah evropskega gospodarskega prostora. Bilo je anketiranih 44 tisoč delavcev in med njimi 1400 Slovencev. Jaz sem žalostna, da moram statistične podatke o varnosti in zdravju pri delu zajemati izključno iz evropskih raziskav, kajti slovenskih raziskav ni. Slovenska vlada, za razliko od drugih evropskih držav,
res ne namenja posebne pozornosti varnosti in zdravju pri delu in seveda varčuje tudi pri raziskavah, ki bi pokazale, kakšno je dejansko stanje na področju varnosti in zdravja pri delu v Sloveniji. Na srečo, kot rečeno, imamo evropske raziskave in med drugim je bilo postavljeno tudi vprašanje v tej lanski anketi, ali menite, da boste lahko isto delo, ki ga upravljate, torej svoje delo, še upravljali, ko boste stari 60 let. Zanimivo je, ne, da je najmanj Slovencev v Evropi pritrdilo, da bodo še lahko svoje lastno delo opravljali po starosti 60 let, vendar pa je razporeditev odgovorov popolnoma enaka kot v Evropi. Namreč pokazalo se je, v Evropi meni, da bodo lahko delali po 60. letu 72% visoko izobraženih pisarniških delavcev je reklo, seveda bomo lahko še delali po 60. letu, pri nas 48% visoko izobraženih pisarniških delavcev. V Evropi 61% nižje izobraženih pisarniških delavcev meni, da bo še lahko delalo, pri nas 20,4%. V Evropi 49% visoko kvalificiranih ročnih delavcev, fizičnih delavcev, meni, da bojo še lahko delali, pri nas 18,5% in v Evropi 44% nizko kvalificiranih ročnih fizičnih delavcev, meni, da bojo lahko še delali po 40. letu, pri nas pa zgolj 13,5% ali v poprečju 25,6% Slovencev, med tem, ko 59% Evropejcev meni, da bojo lahko delali po 60. letu. No zdaj, tisto, kar želim povedati, je naslednja stvar. Dublinska fundacija, to je tudi posvetovalna inštitucija Evropske komisije, Dublinska fundacija, Evropska fundacija za izboljševanje življenjskih in delovnih razmer, ki je naredila to vso evropsko kampanjo, anketo, je v svojem lanskem novembrskem analizi rezultatov jasno povedala, od česa je odvisna zmožnost aktivnega dela po 60. letu. Štiri pogoje je naštela. Ali delovni čas zadošča, da se opravi vse naloge? Namreč celo vrsto vprašanj so postavili in potem so ugotovili, kateri ljudje so rekli ja, kateri ljudje so rekli ne. Ali delovni čas zadošča, da se opravi vse naloge? Torej, da ni torej časovne stiske, ali so veščine zaposlenega se nadgrajujejo in se s tem ohranja varnost zaposlitve, se pravi stalno vseživljenjsko učenje, kolikšna je samostojnost oziroma avtonomija zaposlenega pri upravljanju dela in naj vam povem, da Slovenija se uvršča med tiste bivše socialistične države, kjer se izkaže, ne, da naši delodajalci rečejo, ne razmišljati, vi morate samo delati to, kar vam ukazujemo. Torej, brez avtonomije ljudem se ne dovoli, da z vlastno pametjo tudi prispevajo k temu, kako čim bolj pametno in bolj učinkovito produktivno dela. In četrta stvar, v kolikšni meri delovne razmere dolgoročno varujejo zdravje zaposlenega. In v tem je skrivnost, ne? V Sloveniji, namreč Evropska fundacija za izboljševanje delovnih in življenjskih razmer je ugotovila, da tiste države, ki imajo visok odstotek odgovorov, ja, še bomo lahko delali po 60. letu, imajo tudi dejanski visoki odstotek ljudi, ki po 60. letu so še vedno delovno aktivni. To pomeni, da tukaj gre za zakonitosti, ne za to, da so nekateri, kaj se jim v Sloveniji, bolj razvajeni, manj pridni, bolj leni in bi radi po 60. letu že kar nehali delati, ampak objektivno, če imajo ljudje zdravstvene okvare, težko delajo v nedogled. In malo prej sem vam razložila, kako v Sloveniji ne odkrivamo poklicnih bolezni, kako v Sloveniji pravzaprav zatiskamo oči pred tem, da nimamo dobre varnosti in zdravja pri delu, in potem se čudimo, da imamo probleme pri pokojninski reformi.
Sindikati smo na pogajanjih ves čas opozarjali, se strinjamo s tem, dejansko je treba dvigati dejansko upokojitveno starost, ampak pri tem upoštevajmo že nastale zdravstvene okvare. Ljudje, ki so, a vam lahko povem, v preteklih letih, ne, smo imeli v Sloveniji predpis, ki je dovoljeval, da moški delavec dvigne 50 kg težka bremena na svojem delovnem mestu, ženska pa 33 kg težka in so jih tudi dvigovali. Da nate slučajno mislili, da jih niso. Delalo se je za tehnologijo, ki je bila neergonomska, v prisilnih držah, z stalnimi ponavljajočimi gibi in vse to okvari hrtenico, vse to okvari sklepe in danes so mišično-kostna obolenja najpogostejši razlog za bolniško odsotnost z dela in za invalidsko upokojevanje. In zdaj bomo se delali, ne, da to ni objektivno dejstvo, ki vpliva na to, ali so ljudje, ki danes živijo in se naj bi jutro upokojevali, sposobni delati do 65. leta starosti. Ja, smo zato, stormo vse zato, da bomo dejansko zmožni delati, čim dlje se življenjska doba se nam res podaljšuje, ampak priznajmo, da ljudje z mišično-kostnimi boleznimi imajo večje zdravstvene težave pri delu po 60. letu. In za čist na konc bom povedala, kakšni so podatki znova Evropskega statističnega urada, ne slovenskega, ampak Evropskega statističnega urada Eurostat, ki je v letošnji pomladi objavilo uradne statistične podatke o razliki pričakovanega trajanja življenja med višje in visokošolsko izobraženimi ter osnovnošolsko izobraženimi ali manj izobraženimi pri starosti 30 let. Po spolu. Gre za podatke iz leta 2007. Torej, leta 2007 je imel 30 let star moški z osnovno šolsko izobrazbo pričakovano življenjsko dobo za 9 let krajšo od tistega, ki je imel visokošolsko izobrazbo. Kar pomeni, da ljudje, ki so težko fizično delali, ne, z osnovno šolo so običajno težke fizična dela opravljali, dejansko imajo zdravstvene okvare, zaradi katerih tudi mlajši umirajo. In ni, vsaj mi smo na pogajanjih to zagotavljali, ni pravično, da imajo vsi enake upokojitvene pogoje. Ti, ki so šli kot osnovnošolci, kot najstniki v službo, imajo najdaljšo pokojninsko dobo in največ zdravstvenih okvar zaradi pretežkih delovnih razmer, v katerih so delali. Toliko zdaj, mislim, ob tem svetovnem dnevu varnosti in zdravja pri delu, mi mislimo, da gre za izredno pomemben dan in spodobi se, da čisto na koncu v imenu Zveze svobodnih sindikatov izrečem sožalje družinam in sodelavcem vseh, ki so v letu 2010 umrli ali zaradi poškodbe pri delu, ali zaradi posledic poklicne bolezni, povezane z delom. Kakšno vprašanje?